Danes je velik, je pomemben korak. Slovenija je storila in sprejela zgodovinsko odločitev o priznanju države Palestina. Jaz sem ponosna, da sta tako slovenska vlada pod državni parlament zbrala ta pogum in da sem lahko bila del te zgodbe. S tem predvsem sporočamo, da si želimo odpravo krivic, ki so se dogajale palestinskemu ljudstvu in da priznavamo njihovo pravico do samoodločbe.